Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Verjetno v tem času razmišljate o svojem zdravju ali ste morda vsaj pomislili predvsem po novem letu, ko si delamo nove načrte, spostorili bomo nekaj zase, pravimo. Ampak kako, to je sedaj vprašanje. Vsi tisti, ki torej želite postoriti nekaj zase, se lahko mirno obrnete na Center za krepitev zdravja v Ormoškem zdravstvenem domu. Ponujajo paleto zelo dobrih delavnic, ki vam bodo lahko pomagale doseči vaš cilj. Tako da je danes z nami Valerija Rotar, vodja Centra za krepitev zdravja v zdravstvenem domu Ormož. Valerija, lepo pozdravljeni v naši družbi. Valerijo gotovo vsi dobro poznate, predvsem, če ste razmišljali ali iskali na svet za dobro zdravo prehrano. In Valerija je nedolgo tudi postala vodja torej Centra za krepitev zdravja. Kako dolgo pravzaprav center obstaja in kako dolgo torej vi delujete kot vodja tega centra? Zdaj, jaz bi se najprej vse poslušalce, gledalce prav prisrčno pozdravila. Naš center, bom rekla tako, je od leta 2018, ampak začetki segajo že v leto 2002. Takrat je bil ustanovljen zdravstveno-vzgojni center, kjer smo imeli ozko paleto delavnic, svetovanj, program se je imenoval program za svetovanje. Izvajali smo predvsem delavnice zdrave prehrane, zdravega hujšanja, potem smo govorili o kateri so dejavniki tveganja. To so bili nekako naši začetki, tudi odvajanje od kajenja smo izvajali, kar še je potem danes vse to počnemo, ampak so se stvari od leta 2002 do leta 2023 zdaj zelo razširile, zelo strukturirano je vse skupaj postalo. Delavnic je od tistih nekaj, kar sem prej naštela, jih je danes 20 poglobljenih, temeljnih, nekatere so temeljne, krajše delavnice, nekatere so daljše delavnice. Vse skupaj pa ni samo delavnični del, kot bi rekla, veliko dela je tudi v lokalni skupnosti. Naš center je ustanovljen predvsem, da izvajamo. Pač zdravje je našo največja vrednota in tu je tisto stičišče, ki si ga mi želimo, da nas ljudje poiščejo in da mi poiščemo tudi vas, ne nazadnje. Delujemo tudi v lokalni skupnosti. Povezujemo se z društvi, skratka, z šolami, vrtci in tako naprej. Ne. Našo delo je povezovalno. Zdaj, ko ste me prej vprašali, kako dolgo sem vodja, sem samo od septembra 2022. Dolga leta je vodila od zdravstvenega vzgojnega centra do kasneje Centra za krepitev zdravja, gospa Pavla Govedič. Moram reči, da je naredila izjemne temelje, na kateri sedaj mi, mladi, bom rekla, in še mlajši od mene, jaz že tudi spadam mogoče med malo bolj srednjo generacijo, smo pa sodelovali ves čas dobro, probali smo priti do ljudi na način, ampak zdaj so se te stvari dosti bolj poglobile in nekako v tem času, bi rekla, turbulentnem, ki ga pač zdravstvo doživlja, razne reforme, bi samo rekla, da smo mogoče eden izmed centrov, smo samostojna enota in smo, rekla, je mogoče ena niša, imamo odprta vrata, si zelo želimo sodelovanja z vsemi, imamo odprte številke in tudi, bom rekla, imamo zelo veliki tim, strokovni tim. Bom rekla, je nas malo po številu, ampak imamo stroko. Bom rekla, tako zaposleni nas je 6, 2 diplomirani medicinski sestri, diplomirani kineziolog, diplomirani fizioterapeut, magistra psihologije in jaz kot diplomirana dietetičarka, da vam lahko v kakršnikoli stiski ponudimo strokovni nasvet in zato tudi nekako je to tudi našo delo. Ne samo delavnični del, ena pot je, da pridete do nas preko zdravnikov, referenčnih ambulant, druga pot pa je, da se najdemo z vsebinami in predvsem bom rekla našimi potrebami, ki jih imamo kot skupnost na tem področju, da se najdemo z skupnimi interesi, potrebami in tudi v lokalni skupnosti
se prepoznamo kot tisti, ki nudimo strokovno podkovane nasvete, da kako je zdravje pomembno, na eni strani, da vplivamo na dejavnike tveganja, kot so neprimerna, neustrezne prehranske navade, na drugi strani telesna nedejavnost. Sam način življenja nas v bistvu pripelje do tega, da ne zmoremo. Potem so duševne stiske tu, da najdemo tiste prve strokovne nasvete, kako si pomagati v stiske. Kakor tudi, bom rekla, telesna nedejavnost je zelo pomembna, ne? In da vplivamo kajenje, tvegano pitje alkohola. Ne? Mi smo tisti, ki smo šli skozi določene, bom rekla, strokovne vsebine, izobraževanja ves čas potekajo preko Nacionalnega inštituta za javno zdravje. In nekako smo tisti prvi, ki želimo pristopiti strokovnimi nasveti. Ne? No, zdi se, da pravzaprav je center za krepitev zdravja, ki torej res na široko, na vse pravzaprav sfere življenjskih potreb nekako je usmerjen, da je premalo znan med občani. Se jaz, vam tudi tako zdi? Ja, jaz bi tu tako rekla. Znan je mogoče dovolj. Bom rekla, mediji so mogoče tista socialna omrežja, bom rekla, so mogoče tista, ki so nas nekako sedaj prevzela. Tudi bom rekla, pa nočem toliko govoriti o COVID-u, ne. Sama situacija nas je potisnila v raziskovanje tehnologij, tudi starejši, mlajši, vsi smo se posluževali, tudi mogoče katera delovna mesta so narekovala, da bolj posegamo po tehnologiji in tudi smo se bolj, tudi določene službe so se potem aktivirale, ne, na ta način in tudi sedaj delujejo na ta način. Ampak informacije so zelo raznolike, treba jih je nekako kritično sprejemati, jih malo ločevati, katere so tiste, ki so ta prave in čas je tudi pomemben, koliko časa imamo na razpolago, katero informacijo in kako hitro si želimo določeni sprememb. Jaz bi rekla, pač mi sledimo strokovno podkovanim raziskavam, ki pač nam jih narekuje Nacionalni inštitut, delamo po smernicah, priporočilih. Mi vemo, da s našimi priporočili ne bomo škodili zdravju, kvečemo bomo ga krepili, ampak gre mogoče na daljši rok. Kot sami veste, shujšati se ne da hitro, navad spreminjati na hitro se tudi večkrat ne da, mora biti ob tem motivacija, mora biti okolje primerno, moramo se mi dobro počutiti, da bomo neko spremembo naredili. Tako da znanje je tu tak, ne? Zdaj, verjetno vsi iščemo na en način neke bližnjice in velikokrat mogoče nismo dovolj kritični do kake informacije ali pa se pravi, ne, jaz zelo, zelo apeliram, spodbujam, tudi če gledamo po internetu ali po drugih omrežjih, kakorkoli, dajmo, pogledamo tudi strokovne portale, pa potem mogoče malo primerjamo stvari. Smo pa mi vedno dosegljive, se odzovemo na klice, tudi na, bom rekla, na pošto elektronsko, tako da če rabite še našo informacijo, bi bili zelo veseli. No, pride natančno predstaviva torej vse, kar ponuja center za krepitev zdravja. Kako se pravzaprav pride do vas? Omenili ste torej preko referenčnih ambulant oziroma napotnice, verjetno osebnega zdravnika, torej lahko tudi prideš tako, da enostavno potrkaš ali tako pokličeš. Tako. Zdaj, bom rekla, so tak ene tri poti. Ena pot je preko zdravnika, druga pot je preko obravnave v referenčni ambulanti, ki se naredi zelo poglobljena obravnava in se potem določi tudi tveganje za srčno-žilne bolezni in dobijo pacienti napotilo v naš center za krepitev zdravja glede na potrebe, ki se izkažejo oziroma da dejavnike tveganja. To sta ene dve poti, potem pa mi delujemo veliko v lokalni skupnosti z društvi, z šolami, z podjetji, imamo tudi za eno novo zloženko, promocija zdravja na delovnem mestu, tako da tudi tam, kjer se izpostavijo določene potrebe, tudi pridemo do vas, tako rekoč, ne, in lahko se potem zmenimo za individualne ali tako bi rekla modificirane delavnice, ki jih na enak način v mogoče v skrajšani, prilagojeni obliki tudi izpeljemo pri vas. Gremo v lokalni skupnost in ne nazadnje.
Kar se mi zdi zelo pomembno, da ne pozabimo na ranljive skupine. Ne? Da tudi njih vključimo, da pridemo do njih. Tako da, se pravi, mi smo zelo odprti. Jaz sem zdaj kot vodja zelo kratek čas poti po COVID-u, bom rekla, na novo vzpostavljamo. Čeprav smo imeli prej že ogromno vezi, ne? Smo bili povezani z vso lokalno skupnostjo, je nekako nas COVID zopet potegnil nazaj. In zdaj poti zopet nekako tlakujemo, si želimo sodelovanja in tako kot pravim, želimo si te odprtosti in te povezovalnosti in vključenosti in da zmanjšujemo ob vsem tem še neenakosti, ki so v naši družbi prisotne, bom rekla mogoče tudi na našem področju, je posebna problematika, ki je mogoče v večjih mestih ni toliko, ne? In da smo dostopni vsem. No, kot sem že povedala in tudi sami ste že predstavili, ponudba je resno dejansko večplastna, posega torej v vse sfere nekih problemov, ki jih človek lahko ima v tej moderni družbi. Pa predlagam, da morda svojo ponudbo oziroma ponudbo centra predstavite, tako po vrsti, ampak kar me najbolj zanima, začetek torej so tiste osnovne delavnice, ki jih oglašujemo recimo tako, tudi pri nas tako, na video tako. Zdaj delavnice pravim je 20. Jaz bom nekako začela tak, prvo so temeljne delavnice, to so enkratna srečanja, kjer dejansko spoznamo, kateri so dejavniki tveganja, na katere moramo biti pozorni, predvsem v teh časih, ker vemo, da srčnožilne bolezni, potem bremena, raka, kronične obstruktivne bolezni, sladkorna bolezen tipa 2 so velike. In prve delavnice so tiste, da mi ljudi osveščamo, kaj je treba spremeniti, so krvni tlak, potem presnova maščob, krvni sladkor, ne? To je ena delavnica zdravo živim, ki tudi vse te teme zajame, potem so te posamezne, krvni tlak in maščobe in sladkorna bolezen. In nadalje so pa tudi tehnike sproščanja, enkratne, tam se ravno mislim, da v tem trenutku ena poteka, da mi vemo si takoj pomagati, imamo neko stisko, imamo, smo obremenjeni kakorkoli in s katerimi naša psihologinja predstavi tri tehnike sproščanja, kako si lahko zdaj v tem trenutku nekako pomagamo. To so nekako temeljne delavnice. Potem pa imamo dalje delavnice, ki so poglobljene. Imamo zdrava prehrana, zdravo hujšanje, gibam se, potem so še enkratni recimo testi telesne pripravljenosti, kaj se tiče gibalnega dela. Ne? Potem imamo opuščanje od kajenja, individualno ali skupinsko, potem tvegano pitje alkohola, tudi individualni pristop in skupinski, če imamo dovolj udeležencev. Ne? Potem imamo tudi še na novo eno delavnico, to je delavnica zdravi odnosi. Kako pomembni so ti medsebojni odnosi na vseh ravneh, kakor doma, tako v službi, ne, skratka ti medosebni odnosi, zelo dobra tudi delavnica, kako se spremeniti, da bom lažje funkcioniral, da ne bom tako pod stresom in se pravi, to izvaja naša psihologinja. Potem pa tudi imamo še dolgo delavnico z sladkorno boleznijo skozi življenje, zelo pomembna. Imamo veliko didaktičnih tudi pripomočkov, kjer lahko nazorno tudi ljudem prikažemo, kak je treba oblikovati, naprimer, če govorimo o sladkorni bolezni, kako je potrebno oblikovati obrok, kako si ga postaviti potem določena hranila, na krožnik, kaj je tisto, ki dviguje sladkor, kaj lahko naredim. Vse to so edukatorke naše medicinske sestre, ki imajo zelo poglobljena znanja, kaj se tiče sladkorne bolezni. Ne? Teda imamo zelo široki spekter. Zdaj, če se še dotaknemo psihoedukativnih delavnic, tam še imamo spoprijemanje s stresom, spoprijemanje s tesnobo in depresijo, kar tudi bo v prihodnosti se oglašuje na vaši televiziji, toplo vabljeni. Jaz mislim, da so pač taki časi, vrata naša so odprta, kar se mi zdi zelo pomembno. Ponekod so čakalne dobe in mogoče so tu ravno tiste prve ključne informacije, ki jih nekdo potrebuje, in mogoče se že določena stiska, problematika začne reševati. Ne? Tudi, če se vi odločite, da grete v specialistično zdravljenje, so mogoče tudi tisti prvi koraki, saj zato smo tudi namenjeni. Mi smo preventivna dejavnost, nismo specialistika, ampak preventivna dejavnost, da naredimo tisti prvi korak, ne? In da začnemo
pač delati določeno spremembo, ki tudi rabi svoj čas. No, govorili ste oziroma govorite o skupinah in o individualnih, torej, prijemih vaših strokovnjakov. Torej, kaj imenujete skupina? Recimo, koliko mora biti ljudi prijavljenih, da je to skupina, in če recimo dejansko pride samo eden, ga enako obravnavate? Zdaj bom rekla tak, o tem je, bom rekla, bolj na nacionalni ravni veliko govora, zdaj na naših področjih je pač tak, da skupino težko skupaj dobimo, tako bom čisto odkrito povedala. Mogoče tam večja mesta, ne, pa imajo kar čakalne dobe, ko se ljudje pa želijo priti na taka svetovanja. Pri nas je mogoče problematika, mogoče tudi stiska socialna, ali kakorkoli gledano, se prilagajamo. Mi smo zelo prilagodljiv tim, tudi tako, kot ste rekli, skupine so nekje 8, ponekod 6, odvisno kakšne so zahteve glede delavnic. Ponavadi pa 8, bom rekla, pri prehrani, ki jo jaz izvajam, je 8, potem zdravo hujšanje je tudi 8 za eno skupino, pri tesnobi mogoče 6, da je malo manjša skupina, bolj intimna. V glavnem pa tam, kjer ne dobimo skupine, ravno tako izvedemo delavnico, kot da bi bila skupina, zato ker se nam zdi pomembno, vsaki se nam zdi pomemben in vsaka sprememba nekomu lahko podaljša ali izboljša tisto kakovost življenja, njegovo dobro počutje, in to smo tudi izpostavili na nacionalni ravni in potem nekako združimo tudi lahko dve skupini, da potem dobimo eno, no, tako bom rekla. Drugače pa imamo tudi čisto vsi profili individualne, tisti, kdor se ne vidi v skupini, ima pač določene zadržke, imamo tudi pogovore individualne, nič narobe, in gremo skozi vsebine, ki jih pač glede na potrebe posameznika obdelamo individualno, to imamo pogovorne ure, ki imamo tudi razpisane, in čisto vsaki profil ima, fizioterapeut ima pogovorne ure, potem kineziolog, ne, za boljšo držo, za kakšne vadbene programe, ne, tudi psihologinja, medicinska sestra, tako da, bom rekla, smo zelo odprti, se zelo prilagajeno, ker kajti naše obravnave temeljijo, da so usmerjene k posamezniku, k pacijentu, posamezniku, glede na njegove potrebe. To je tisto ključno, kar je pač tudi, je en del tisti delavnični del, je pa tudi v večini delavnic, tudi če je delavnica, so še zraven individualne ure predpisane, da potem se še individualno pogovorimo o morebitnih težavah, ki jih ne izpostavijo ljudje na skupinah. Če pa želijo posamezno, pa ni problema. No, povedali ste tudi, da sodelujete tudi z lokalno skupnostjo na načine, torej, da odhajate na teren. Tako. Verjetno posamezni strokovnjaki vsak za svoje področje održi, torej, nekje predavanje. Tako. Kako to izgleda? Recimo, kako je to obiskano? Ja. Zdaj bom čisto svežo novico povedala. Bili smo na gimnaziji Ormož v sklopu projekta Zdrav življenjski slog. Vključil se je skoraj celi tim. Bom rekla, jaz kot dietetičarka sem šla v šolo, smo pripravili z 4 skupinami zdrave prigrizke. Sem zelo pozitivno presenečena, moram zelo pohvaliti dijake zdravstvene nege. Vse, kar je bilo v dogovoru, vse smo izpolnili, vsi so naredili tiste svoje prigrizke, jih tudi podelili med ostale, kar nam je ostalo, tako da, ne, to je recimo, kar se tiče mojega dela. Za duševno zdravje so imeli tehnike sproščanja, je izvedla naša psihologinja in naša fizioterapeutka in kineziolog, sta pa predstavila vadbo. Tako da smo se, kot ekipa, smo se vključili z našimi vsebinami, potem bom rekla, ne vem, jutri gremo tudi na eno delovno organizacijo, kjer gre cela ekipa, vsi predstavimo svoja področja, se pomerijo kakšni krvni tlaki, se naredi analiza telesne sestave, se naredi
naredijo tehnike sproščanja, govorimo veliko tudi o ergonomiji na delovnem mestu, sedeči način življenja, kako si pomagate, ne, s katerimi vajami na hitro pomagati, gremo fizioterapevtka in kineziolog predstavita vaje. In kar še je zelo dobro, bom rekla, potem tudi se zmenimo lahko za druge delavnice, kjer je neko šibko področje ali kjer so večje potrebe, ne vem, se izkaže potreba po ergonomiji, potem gre kineziolog ali fizioterapeut še dodatno, da grejo malo bolj poglobljeno skozi te vsebine ali če nekdo potrebuje malo več tehnik sproščanja ali kake vsebine iz področja stresa, ne, kako ga obvladovati, kako se pri tem znajti, ne, kaj lahko naredimo v tistem trenutku, v tisti situaciji, potem gre psihologinja še posebej, tako da mi ponujamo kot en komplet, tako da zdaj smo v nekih dogovorih tudi z Rdečim križom, kako pri starejši populaciji, ker se je pokazale potrebe po negi bolnika, kako pristopiti do ljudi in smo zdaj v fazi dogovarjanj, da bomo tudi v lokalno skupnost šli s patronažno službo, da bomo pokazali, kako je laična nega bolnika, težkega bolnika, ob seveda tudi ustrezni prehrani, kaj te prehrana je tudi izmed ključnih dejavnikov, ne, ko je treba poskrbeti, da je tudi bolnik, ki ima več kroničnih bolezni, ki ima neka vnetja stanja, da je tudi dobro prehranjeni, ker takrat bo bolezen hitreje, mogoče ozdravljiva ali, bom rekla, lažje obvladljiva. Ne. Tako da se povezujemo na široko, zdaj sem verjetno še tudi veliko pozabil, mislim, se ne spomnim vsega, kar bi še rada povedala, ampak to bi še rada rekla, da pa dve izvajalki v sklopu našega centra za krepitev zdravja pa sta ves čas prisotne v šoli, v šolah in tudi v vrtcih, ena z vsebinami, ki pokrivajo zdravstveno vzgojo, druga ustno zdravje, ne, ki se mi zdi eden izmed zelo ključnih tudi povezovalcev, da imamo že od malih nog, bom rekla, od otrok, da jim privzgajamo to zavest, kako pomemben je zdrav življenjsko slog, kako pomembna je skrb za zdravje, od, bom rekla, osebne higijene, kaj pomeni zdrav prehrana, kaj pomeni gibanje, do ustnega zdravja, ki je zelo pomembno, do pitja sladkih pijač in tako naprej. Kar se tiče individualnih obravnav vaših, torej, kandidatov, ne, pacijentov, odhajate tudi recimo na dom k nekomu, recimo k posamezniku, se to tudi, je to tudi v ponudbi? To tudi, ampak bolj bom rekla, je bolj redko, ne, ampak smo tudi zdaj začeli na tak način, da če nekdo ne more, ne zmore, tudi časi so taki, pridemo tudi na dom. V povezavi seveda z drugimi službami, če ugotovijo, da je taka stiska, pa pridemo tudi na dom. Ja. No, v kakšnih primerih, recimo, so to stresne situacije, depresije ali recimo... Ni toliko tega, ker imamo Center za duševno zdravje. In njihova služba je ravno za to namenjena, da grejo tudi na dom. Mi smo bolj preventivno, mi smo se zdaj nekako osredotočili bolj na to, če je kaka, recimo, sladkorna bolezen, da se gre malo kot edukacija, da se zopet tiste ljudi, ki so že mogoče malo pozabili, so mogoče malo starejši, težko pridajo do nas, ali nima izpita, ali je težek prevoz, ali kakorkoli, živijo sami, da se jim na tak način približamo in da pridemo, da še malo povemo, kako na kak način, vse tiste vsebine, ki so jih mogoče že malo pozabili, da jih malo spomnimo. Ne? Tako da v takem smislu bolj kot preventivno, ne, Center za duševno zdravje pa bo ravno tisti, ki pa grejo tudi na dom. Če so stiske, duševne stiske, tako velike in se tudi ogromno stvari se zdaj reši, res. Tako da je pozitivno, ja, kar se tega tiče delovanja. Zelo, jaz bom rekla tako, na našem področju imamo centre, ki jih mogoče v naši okolici še ni. In tu bi mogoče res rekla ena velika, velika zahvala naši direktorici, gospe Zupanič Domenko, da ona to takrat v tistih časih prepoznala kot potrebo in vpeljala že tako hitro naš center za krepitev zdravja. Pa ne samo center za krepitev zdravja, tudi center za duševno zdravje, tudi center za duševno zdravje otrok in mladostnikov. Ne? To so vse pridobitve, ki si jih je potrebno bilo speljati in so za našo področje zlata vredne, bi rekla. Ne? In mnogi
še nimajo tega, sicer zdaj gre vse v tej smeri, da se bo to vse vzpostavilo, ne. Mi pa smo že v toliki mali prednosti, da imamo te storitve na voljo in se pravim, res zahvala, da je bilo to prepoznano in da lahko mi na ta način že nekaj, imamo že izkušnje določene. No, na koncu koncev tudi prostore, ne, ki so torej v okviru dograditve bili prostore napravljeni. In tudi zaposlitve. Ne. Smo pač tim, ki smo tudi srečni, da imamo, bom rekla, drugačno službo, kot jo imajo druge službe. Ne. Smo bolj, bom rekla, tim, ki je zelo odprt, srčen, motivacijski, zato ker je to našo delo. Pri nas probleme nekako rešujemo na drugi način, probamo biti odprti, iti v problem in ga rešiti, organiziramo dogodke, ne vem, za dan športa smo organizirali pohod, potem organiziramo teste hoje in še marsikaj, ne. Teda stopimo kot tim, kot vsi skupaj, stopimo skupaj, smo dobri motivatori, vse jaz tako ocenjujem, ne. Tako da smo ena enota, ne, samostojna enota, ki želimo biti pozitivni, prepoznani, kot odprti in res srčni ljudje, bom rekla. Zelo sem vesela, da delam v takem timu, kjer problem nekako izzveni, ker pristopamo k rešitvi mogoče na drugi način, je pa mogoče nekaj več dela, je dinamičen poklic tudi, ne, ker nismo, ker smo pol smo notri, pol smo zunaj, ne, tako da sem zelo vesela, da imam tudi take sodelavce ob sebi, ki te marsikdaj tudi, bom rekla, psihologinja nas marsikdaj spomni, ustavi se, predihaj in to vedno rada poudarim, kako je to dobrodošlo, če delaš v takem širokem timu, kot te tudi glede tvojega lastnega, bom rekla, zdravja, opomnijo sodelavci, zdaj pa, ne, tako da, vsaki na svojem področju, bom rekla, ja. Vi ste diplomirana dietetičarka, poznamo vas seveda, vse posod, ko se tukaj v okolici govori o zdravi prehrani, ste zraven in tako bi se morda, preden seveda vas sploh spustimo z našega studija, ne, bi nam morda predstavili, kako konkretno torej poteka ena delavnica hujšanja oziroma zdrave prehrane, no, kako pa človek pride torej zraven, vse v začetka, ja. No? Dejali ste, da v mesecu marcu bi se začelo. V mesecu marcu, 9. marca natančno začnemo ob 16. uri v osnovni šoli Stanka Vraza, tam imamo rezervirano eno učilnico, imamo rezervirano tudi telovadnico, tako da toplo vabljeni tudi z moje strani, vsi tisti, ki imate kakršnekoli pomisleke, pridite pa nas poznajte, to vedno rečem, pridite in da nas vidite, da se malo spoznamo in potem stvari lažje stečejo. Zdaj pa, če se dotaknem delavnic, zdaj zdrava prehrana, ki jo jaz izvajam, je delavnica, ki poteka 4 srečanja, pa 2 individualni srečanji, ravno zaradi tiste teme, ki jih ne moremo deliti z nikomer drugim ali pa imamo kake zadržke. Na mojih delavnicah, bom rekla, spoznamo prehrano, ritem prehranjevanja, ki je strašno pomemben v tem času, kar ne, v tistem najbolj aktivnem delu dneva ne uspemo se dobro prehranjevati, posegamo mogoče po tisti hitri hrani ali, bom rekla, so kavice, kaki prigrizki na hitro. Dejansko opažam, da ljudje nimajo časa, da bi med delovnim časom imeli, bom rekla, dobro malico. Tako da govorimo veliko o ritmu prehranjevanja, kako je pomembno, da mi v najbolj aktivnem delu dneva jemo, ne, da je tisto, kar so večerne ure, ko mi pridemo domov, ne, in takrat, se vemo, veliko krat pride trenutek, ko se tudi vstaviti ne more, mogoče še pojemo takrat malo več, mogoče pojemo stvari, ki jih ne bi, če bi bili prej dobro prehranjeni. Ne. Na teh delavnicah spoznamo vsa živila, vse skupine živil, bom rekla, od maščob, ogljikovih hidratov, beljakovin, vitaminov, mineralov, potem sadje, zelenjava, kako pomembna je voda. Dobimo ene temelje na teh delavnicah. Dotaknemo se izbire živil, dotaknemo se, kako sestaviti zdrav in uravnotežen krožnik. In govorimo o mitih
in jih probamo razložiti na en, bom rekla, način, da razumemo. Ne, zakaj jemo kruh, zakaj se vsi odpovedujejo ogljikovim hidratom in tak naprej. Probamo to pač na strokovni podlagi malo razložiti, deklaracijo spoznamo, da tudi v trgovinah vemo pravilno izbirati. Ljudem povemo, kako pomembna je raznovrstna hrana, domača, pridelana tukaj v našem lokalnem okolju, kako pomembno je mogoče se začeti povezovati med tistimi, ki pridelujejo hrano. Ne, probamo razno razne tematike predelati. Potem pa se nadaljuje stvari za tisti, ki želijo mogoče skorigirati malo svojo telesno, bom rekla, sestavo, zdaj po novem govorimo o telesni sestavi, da pa pridajo na delavnice hujšanje. Zdaj, na te delavnice so nekako povabljeni strani, dobijo napotnico, mi dobimo napotnico in mi tudi povabimo. Ampak, če tudi nimate napotnice, niste bili pri zdravniki, imate povečano telesno maso, lahko pridete tudi direktno v to našo in potem mi uredimo dokumentacijo, ne, če imate povečano telesno maso. Kako poteka ta delavnica, je nekje 18 srečanj. Strukturirane so tako, da se izmenjuje multidisciplinaren tim. Zdravnik sodeluje, zdravnica družinske medicine, potem diplomirana medicinska sestra, diplomiran fizioterapeut, magistra psihologije in jaz kot dietetik. Tada smo multidisciplinaren tim in se ne ukvarjamo za vsako ceno izgubiti telesno maso. Trudimo se, da spreminjamo življenjske navade. Tiste, ki nam pač povzročijo ravno te obloge, s katerimi se bojujemo in da to naredimo na zdrav način. V času, ko se družimo, mi začnemo, kot smo rekli, marca, zaključimo junija. Tukaj so predavanja, tukaj so, kot bom rekla, en taki delavnični del, ko mi prikažemo stvari, tudi z našimi didaktičnimi pripomočki. Potem je tu vsakokratna telesna dejavnost z strokovnjakom, bom rekla s fizioterapeutom, ki bo skrbel, da boste tudi na pravih mestih izgubljali te kilograme. Ampak kaj hočem povedati pa je to, da tu resno delamo v smeri spremembe telesne sestave in spremembe življenjskih navad tiste, ki so pač kot naš dejavnik tveganja. Ne? In da mi govorimo ne za vsako ceno, kot smo rekli, izgube telesne mase, ampak da izgubljamo maščobo in da pridobivamo mišično maso, kar je ključno za našo dobro in krepko zdravje. In ravno tu se mogoče razlikujemo od vseh tistih hitrih diet. Mi spremljamo našega, bom rekla, kandidata, ki hodi k nam na to delavnico, na eni izmed tehnic. To je tehnica, ki je specialna, ki nam pokaže tudi smer, kako se spreminja naša telesna sestava. Da mi ne izgubljamo dragocene mišične mase, ne, na račun, bom rekla, stradanja v narekovajih, ki se marsikateri odloči in ne, mi tudi bazalni metabolizem upoštevamo, kaj to pomeni. Naša tehnica nam tudi da podatek, kakšen je naš bazalni metabolizem. Mi na to potem preračunamo energijski vnos, potem, bom rekla, pripravimo kalorični vnos, povemo, koliko je to kalorij, potem te kalorije, da jih mi ne tehtamo in tako, kot smo to mogoče včasih počeli, da mi to pokažemo na prikazi krožnika in to tudi vsi kandidati se probajo tudi sami, se potem o tem pogovorimo in, bom rekla, spremljamo njihove spremembe, tako bom rekla, pri spremembi prehranjevalnih navad, gibalnih navad, splošnega počutja, podpora je od vseh nas, ne, kako tudi psihološka podpora, ki je zelo pomembna v tem delu. Tako da jaz verjamem, da imamo zelo dobro delavnico, ki je spremenjena napram, kar je bilo takrat, ko smo začeli z našim delom v zdravstveno-vzgojnih centrih, ki še nismo imeli niti takih, bom rekla, pripomočkov, je zdaj to velika, velika nadgradnja. Tudi, bom rekla, o hrani je potrebno govoriti, povedati tudi, zakaj katero živilo je dobro, da ga imamo,
koliko tega živila, kakšna so naša priporočila. In ko to mi vse tako povemo, kakšna so priporočila, se mi zdi, da ko ljudje to razumejo, je potem tudi lažje mogoče delati spremembo. In tako kot sem rekla, v skupini je moč. Ne? In če je to skupina, ki je pozitivna in motivacijsko na eni ravni, je potem tudi lažje. Ne? Zdaj, vedno rečemo, v dvoje je lažje, če je skupina, je potem tudi lažje. No, običajno, ko se lotimo neke dijete, neke drastične, ne, takšne doma, ne, pač od jutri naprej ne bom toliko žrla, ne, kot rečemo. Seveda se zgodi to, da najprej shujšaš v obraz, tako, ne, in se tudi postaraš navidezno. Tako, ne. Točno to. In jaz vedno rečem, da hujšamo dobro prehranjeni. Kaj to pomeni? Treba je pravilno, uravnoteženo sestaviti obrok. In tukaj mi delamo, ne? Da vemo, kje na krožniku imamo beljakovino, kje je ogljikov hidrat, kje imamo zelenjavo, kje imamo maščobe, zakaj se izogibati maščobam. Ne vsem, ne? Maščobe nujno potrebujemo, vsaka naša celica je iz maščobe. Ne? Prepustnost celic je odvisna tudi, ne? Od zgradbe celice. Maščobe je zelo dobrodošle, vitamini so topni. 4 vitamine v maščobah. Ne? Treba je povedati, katere so tiste dobre maščobe, katere so tiste, ko se jim malo izogibamo, če imamo kakšne vrste težav. Ne? In enako je pri vseh tudi skupinah živil. In tako kot ste rekli, če smo mi samo na, bom rekla, na neki zelenjavi, ne, je težko potem pridobivati mišično maso, ponavadi jo takrat začnemo zgubljati. In zdaj pa se to odrazi, te drastične, kot ste rekli, diete, pa se pri vsakem posamezniku odražajo tudi telesno in kako tudi na organskih sistemih, če so dolgotrajne, ne, se lahko kažejo spremembe. Pravim, bodimo kritični, preverite dijete, vse, kar je nekomu pomagalo, ni univerzalno za vsa telesa. Treba je zelo upoštevati tudi, v kakšnem zdravstvenem stanju smo. Zato je naša prednost, bom rekla, v tem, da smo ves čas v povezavi z zdravnikom, ker ga imamo v timu. Ne more biti enako, ne, če ima nekdo težave, ne vem, bom rekla, z želodcem in tako naprej, črevesje in tako dalje, ni enake absorpcije. Treba je gledati, katera hranila bomo zaužili, da si ne bomo delali škode. Ne. In zdaj pri raznoraznih, bom rekla, vplivnicah, dietah in tako naprej, vsega tega ni ozadje. Mi imamo podporo, mi imamo zdravstveno podporo, kjer sodelujemo. Ne, da lahko individualno tudi pristopimo, če ima kdo kako težavo, mu pomagamo z določenimi živili, ki so za njega primerni. Ne. Zdaj tak, če pa mi gledamo po internetu neke diete, tam je pa dieta napisana in tam ni tega kompleksne obravnave, ki jo pa mi kot strokovnjaki moramo vedeti, vključiti v sam proces obravnave na delavnici ali individualno. Ne? To je tudi naša primarna naloga, da vemo kompleksno in individualno pristopiti. No, za konec pa še morda sladkarije, ne? Če si v postopku torej tem izgube teže, ne? Ne? Kako ste rekli? Izgube telesne mase. Oziroma, bom rekla, spremembi telesne sestave. Ja, spremembi telesne sestave. Torej, se sme pojesti kakšna sladkarija? Ja. Glejte, v prehrani ni nekih prepovedi in to je tudi ključno. Jaz imam celo imam par stavkov, no, ko pridejo na moje delavnice, rečem, ne smemo biti lačni, pa ne smemo stradati in lahko jemo vse. Ampak v pravem razmerju, v pravi količini, bom rekla tudi v pravem trenutku, ne, da ni to tisto večerno prenajedanje, ker takrat gremo spat, takrat smo potrebni regeneracije. In kaj je zdaj s sladkarijami? Bom rekla tak, odvisno tudi od življenjskega stila, niso prepovedane, so pa pač omejene na manjši vnos. In zdaj so smernice 10% nekje slaščic od sladkorjev, ja, od ogljikovih hidratov, ampak gre v smernice na 5% počasi. Ne? Tako da se zmanjšuje. Ne? Jaz, ker tudi v našem centru izvajamo družinsko obravnavo za zdrav življenjski slog, otrok v
tretjih in šestih razredih. Mi je zelo ljubo, ne, ko se mi naučimo takrat pač skozi igro, skozi, bom rekla, imamo take tudi plastične modele, živil, da si tudi sestavljamo krožnike in da jim jaz tudi pokažem, koliko je tista količina. Recimo čokoladica, ne, se mi vsi naučimo, da je to ena merica, da mogoče tortica to ena merica, ampak njihove rokice, ne. Tako da jaz, ne, tako da za odrasle velja nekje, ne, ampak da to ni večkrat na dan, da to mogoče, ne, ne vsaki dan, ne, da, da si to takrat, ko res smo v neki dobri družbi, nič narobe in bom tudi rekla tak, življenje ni, ni enoznačno. Tudi so praznovanja, rojstni dnevi in normalno je, da takrat bomo. Ampak, če smo mi nekje, bom rekla, tam 70-80%, da imamo neko svojo ravnotežje, da temu sledimo, da naredimo tisto, kar zmoremo. Predvsem, bom rekla, zmoremo, ne moremo. Tudi, bom rekla, naš pristop mora biti zelo razumevajoč, zelo empatičen. Treba je razumeti vsakega, tako sem rekla, posameznika, posamezno z vsemi njegovimi težavami, z njegovim življenjskim stilom, z njegovo tudi finančno, socialno in vso situacijo, da mu mi lahko na dober način svetujemo. In veliko krat je tak, glejte, če gledamo recimo samo debelost. Debelost je porasti globalno. In tukaj moram govoriti, da so to zelo zahtevni fiziološki mehanizmi, da to niso enostavne stvari, da to ne pomeni samo meni jesti pa bo, treba je celostno k temu pristopiti, razumeti človeka in tako kot sem rekla, lahko slaščico pojemo v neki količini v pravem trenutku. Ne? Tako da življenje mora biti lepo. Ne? Tudi če imamo, ne vem, okolica pritiska na nas, je zelo pomembno, da vemo opaziti tudi krošnjo v gozdu, da slišimo tisto šelestenje listov, ne pa da samo gremo skozi gozd z vsemi našimi problemi, ki se na koncu gozda še poglobijo. Ne? Tako da bi tu rekla, da je zelo pomembno, da tisto, kar živimo, da smo srečni. Če pa vam mi lahko ponudimo roko z našimi nasveti, ki so nekako strokovno podkovani, za našo podporo, za našo motivacijo, pa bo mogoče pot lažja. Kajti tudi slogan, bom rekla, na nacionalni ravni je skupaj zmoremo. In jaz apeliram tudi na vse vas, ki nas gledate, da mogoče pa je lažje, če boste potrkali na naša vrata, pa boste premagali tudi tisto barijero in boste videli, da skupaj res zmoremo. Valerija Rotar, hvala lepa za čas, ki ste ga posvetili našim gledalkam in gledalcem danes. Veliko koristnega smo slišali, še več torej podrobnosti pa v Centru za krepitev zdravja v Zdravstvenem domu Ormož, s tem, da tudi oglašujemo sproti, ne, vse začetke teh vaših ponujenih delavnic. Hvala lepa še enkrat in srečno pri delu. Hvala tudi vam. Hvala. Toliko za danes, spoštovane gledalke in gledalci. Valerija Rotar je bila z nami, vodja Centra za krepitev zdravja v Ormoškem zdravstvenem domu, sicer pa diplomirana dietetičarka. Prihodnji teden pa se bomo posvetili glasbenim vodam, kajti v naš studio prihajata dvojčici Ina in Marija Lah, kajti za njima je 60 let igranja v različnih pihalnih orkestrih, pa seveda predvsem v pihalnem orkestru Ormož oziroma naši domači pleh muziki. Tako da vabljeni že sedaj k spremljanju naših oddaj in srečno do prihodnjič.